Mi ga ne vabimo nobenega, ampak se vsak povabi sam. Bandit ne vpraša, ampak bandit pride. Vsak otrok, preden gre v šolo, tisto zadnjo poletje pred šolo, ga peljeva skupaj na 2000-aka. Cestni maraton bi jaz primerjal kar z stotko na trailu. Mislim, da je res ena taka povezava med življenjem pa ultra trailom, da težave bodo zmerjane. In potem pač, kako boš jih ti takrat rešil. Me pa potem nekaj dni zatem kontaktiral Žontar, pa rekel, ej Matej, bi ti laufal na svetovnem prvenstvu? Dvesto dvajset, spoštovani in spoštovane, dobrodošli. Dobro jutro, dobro dan, dobro večer vsem poslušalcem in poslušalkam, gledalcem in gledalkam tega podcasta. Zakoračili smo v oktober, ja, ne boste verjeli. Pretekli vikend se je zgodil cel kup tekaških prireditev. Veste, da je bil berlinski maraton 50, veste, da je bil Špartatlon spet na sporedu s cel kup Slovenci, a rezultate že veste, o tem ne bomo, ker imam danes posebnega gosta, je še vedno, smo v trel vodah, ja, zakaj le, boste kmalu zvedeli. Z mano je nihče drug kot Matej Nidorfer, Matej živijo. Živijo, Marko, živijo. Oziroma zdaj že zdravo, no. Po štajersko zdravo. Štajerec, ki se je vrnil na rodna tla, o tem bo nekaj spregovorila, ampak eno vprašanje za začetek, se veš, kaj te bom vprašal, ker imaš na majici napisano, jaz moram iti še laufat danes. A si danes že tekel morda? Sem tekel. Med pauzo v službi, med pauzo sem šel dvakrat na štenge, na Kalvarijo, vsem Mariborčanom znano. Tako da sem izkoristil 20 minut in sem šel. Čudovito. A imaš, kakšen imaš rekord na štengah tam? Ja, veš, da še nikdar nisem, da bi se prej ogrel, pa šel na polno, še nisem nikdar. Na stravi, na segmentu, pa mislim, da okrog 2 minuti pa pol. Na to mora Če pa ek. grem tako dvakrat gor dol, pa še malo na okrog, pa nekje okrog 3 minute. Jaz sem pozabil, koliko sem jaz imel. Enkrat sem šel, malo bolj na hard, se spomnim, ja, pa tisti občutek na stopnicah, ko tako fajn začneš teč, ne? Pa tečeš prvih 15 sekund, pa 20 sekund, po 30 sekundah imaš srce v grlu, iz ušes ven ti šprica mlečna kislina in si rečeš, kako je meni jasen, da tole ne morem prelavati. Ti odtečeš to vse štenge ali... Odtečem v bistvu. No. Raz na koncu, mogoče sem ugotovil, da če hodim zadnji del, da hodim na 2 stopnici, sem v bistvu hitrejši, kot pa če tečem do vrha. Kombiniram na koncu. Vem, da je bil enkrat še nek izziv ali neko 24-urno tekljanje gor dolno, ampak to se mi zdi kar, to se mi zdi pa kar tako malo mazohistično, ali To pa skoraj očetje. dvomim, 24 ur, ker gor bi še šlo, ne, ampak problem je dol po štengah potem. Nek dobrodelni je bil, pozabil sem, no, ena deklica z Maribora je to imela, pa ne vem, ali je uspela 24 ur, ni uspela, v glavnem, meni se je to zdelo totalno noro, mislim, noro, spoštovanja vredno, ampak noro. Ja, kot če bi šel dol, saj poriti, ampak ojoj. 11. oktobra je pa spet tekma, no? Tukaj na štengah. To Bo vsako šel? leto. Bo šel? Ne bom, Ni ker časa, ni časa. prekratko. Mislim, joj, ja, bomo spremljali, evo, 11. oktobra bomo spremljali, da bomo videli, kdo bo, mislim, to je res za tiste šprinterje, gorske tekače, ki preskakujejo po 4 stopnice naenkrat in na vrh se vržejo tisti cilj. Bo zanimivo to spremljati, še bolj zanimivo bo spremljati eno drugo tekmovanje, se mi zdi, dan kasneje, tamle v Mariboru se nekaj dogaja, daj povej mi, kaj se že dogaja. Res je. Mariboru bo prvi slovenski backyard ultra, oziroma mi smo ga poimenovali kar po slovensko dvoriščkanje. Ja, 12. oktobra je štart, zjutraj ob 10. Zdaj za tiste, ne, ki bi še radi prišli, moramo eno žalostno novico povedati, da je žal že vseh 50 mest razprodanih. V 2 tednih smo vse razprodali. Noro. Tako smo rekli, da je fertike. Za prvi smo rekli, da gremo na številko 50, da poskusimo, kako se to zgleda, kako deluje. Tudi prostor tam je malo manjši, da ne bi bila prevelika množica. Se veselimo, no? Prvo stražunsko dvoriščkanje ali nekaj tazga, je tako, Tako sem. je, tako. Daj mi razloži, kje, za tiste, ki niso, pa so poslušalci tega podcasta širom Slovenije, pa niso domači tamle v vaših koncih. Malo razloži, kje je ta cenjeni stražun. To je v bistvu del Maribora,
Pobrežje, pa Tezno, Brezje, tam se nahaja tak gozdiček, ki se imenuje Stražun. Naš štart bo pri nogometnem igrišču v Pobrežje, tam, kjer domuje klub NK Pobrežje, tam bo naša štartno ciljna točka. Taken lušten gozdiček, no. Ker je predvsem poleti je zelo lušno tam, ko je ves čas v senci. Progo ste mogli odmeriti praktično centimeter natančno, ja, kdo se je lotil tega podviga? V bistvu smo že trikrat, enkrat maja, pa čez poletje dvakrat, smo tako imeli eno druženje tam, kot nek trening, malo druženja in smo probavali različne trase, različne proge. Potem pa je naš direktor dirke, Andrej, na koncu zakoličil, povedal, da v zadnjo piko na i in je proga. Torej 6,7 km je dolga. Bomo tekli, dokler bo šel, ne? Vsi, ki ne veste, kaj Backyard Ultra, spomladi sem imel epizodo z Bojano in Matejem, ona dva sta bila pri Lazarusu Lejku na njegovih Barkley maratonih in tudi ona dva udeleženca teh dvoriščkan vse povsod že, tudi ona dva bosta, kot vem, naslednje leto organizirala in dogodek tamle pri Ljubljani, ampak ja, Štajerci ste pohiteli to zadevo naredili v Mariboru letos prvič. Povej mi, je bilo težko pač dobiti, bom rekel, licenco oziroma dovoljenje staroste pač tega tekmovanja oziroma tistega, ki si je to zmislil, Lazar Zalejka? Ne, potrebno je v bistvu na njihovi strani prijaviti. Mislim, da nekaj malega je zaplačati, se prijaviš in v bistvu dobiš potem dovoljenje. Imajo pa, mislim, na različne potem te značke, srebrna, bronasta, zlata. V bistvu, če želiš že za bronasto, da moraš imeti res malo bolj čist natančno izmerjeno progo. Mislim, mi zaenkrat, če nismo šli v to, da bi neko večjo dirko imeli, mogoče pa kdaj kasneje, no. Neki plani so tudi za naprej. Ampak kakšen kriterij, prosti, da te prekinjam, kakšen kriterij, da recimo nekdo pride, pa bom rekel, ne, Harvey Lewis, kakšen boljši od njega, hecam se, pa naredi 110 krogov na Stražunu, a bi se to priznal kot svetovni rekord? To pa res zdaj ne vem. Mislim, je še kakšna druga zahteva, ne vem, zdaj, oni so vam dali žegen, vi ste, uradno ste Backyard Ultra in to je to. Ja, jaz mislim, da bi se priznalo, no, ker v bistvu smo tudi na njihovi strani zabeleženi pod dirko, prav uradna dirka njihova, teda mislim, da bi se, oziroma za nekakaj točno s tem točnim merjenjem, ne, ker je tudi rečeno, da vsak GPS bo pokazal neko to drugo itak, ja. Razdaljo, ne, tako da v bistvu res točno izmeriti je kar težko. Ne vem, kak je res s temi priznanjem rekordov. Kako je pa z višinci na teh backyardih? Je to kakšna omejitev na dol, na gor ali je to čist prosto? Recimo, mi smo v maja, smo bili pri Zagrebu na enem backyardu, tam smo se ravno navdušili nad tem. Je bilo recimo v enem krogu 180 višinskih metrov. Mi tukaj v Stražunu imamo okrog 40, 45 višincev, eni trije majhni hribčki so. Mislim, da ni omejeno, ker sem ravno danes, no, mi je bilo zanimivo, sem videl v Avstriji en backyard za drugo leto, ki ima kar 351 višinskih metrov okrog, ne, je prav označen kot trail backyard. Zdaj imamo še podkategorije Backyard Ultra, noro, zdaj koliko višinco bo potrebno, da si med trail backyardovci, pa če so kakšni drugi, a so bolj kakšni drugi pogoji, še zmer ostane tista ura in tako naprej, to še vse. Ja, še zmeraj ena ura, še zmeraj treba priti v eni uri krog. No, rekel si v Zagrebu, pri Zagrebu, kako se je že imenovalo, pozabil sem? Dotka Backyard. Dotka Backyard. A ti si bil tam, a si zmagal celo? Ja, tam sem zmagal. Je pa v bistvu zanimivo, ne? Ker jaz sem imel željo, da bi naredil 24 krogov, to je 24 ur, kar nanese točno 100 mil. Bil sem tudi pripravljen, na to se mi zdi, da bi prvič oddelal 100 mil. Je pa stvar tem, da moraš imeti še koga zraveno, ne? Da če, ko ostaneš sam, je v bistvu konec, ne? Ko zadnji tekmovalec naredi sam en cel krog, je gotov. Konec, je gotovo. Teda smo veseli, da k nam v Maribor, Stražun, prihaja kar nekaj ultrašev, tako da upajmo, da bo šlo preko 24, pa mogoče tudi do slovenskega rekorda, no. Dajmo osvežiti te podatke, da vse tiste, ki špičijo zdaj v šesa, zdaj ne morete več nastopati, spoštovani in spoštovane, če niste prijavljeni, lahko, pa seveda pridete pogledati to reč.
Boste imeli tudi kakšen prenos, morda, ali pa kaj takega, kakšno javljanje, sigurno na socialnih omrežjih. Na socialnih omrežjih bo sprotno javljanje, pa kakšne fotografije. Pa verjamem, da od kaš cel kupenih navijačev tam, ki bodo snemali pač te storije in bo tega vse posod polno, pa to je še vikend, ko ni ravno zasičen s tekaškimi prireditvami, ja, in bomo imeli čas, recimo, to spremljati. Se pravi, rekla sva, da je osvežiti. Kakšen je slovenski rekord in kdo ga drži? Mislim, da ga drži Matej Arnuš iz Našic iz lanskega leta, če se ne motim, pa je 31. 31 krogov, 31 ur, ja, to je že kar, ja, blizu koliko 200 km, tako čez palec sem rekel Ja. zdaj le, ne? To je že kar lepa, lepa razdalja tudi v kilometrih, da moraš pa razkriti seveda še imena, ki bodo prišla pa na stražun podirati recimo ta rekord. Mava kakšnega tazga, da ga lahko omeniva, ja? Recimo, en prvi, ki se je prijavil, je bil Aleš Frljić. Ta seveda, pa K seveda. nam, pride tudi bosonogi Ivi. Bo šel bos? Bo šel? Mislim, da to je tak teren za njega, da zna iti kar bos. Potem tudi oba klančnika, Martina in Janez, pa prijavil se tudi Duško Banjac, ki je bil pred kratkim pri tebi, Tako in je. tudi Domen Dornik, ki je bil pri tebi. Mi Tako da same zvezde zanimivo. slovenske tekaške scene. Zanimivo. Zanimivo. To bi bilo, ja, zdaj bomo to spremljali res, res od blizu. In pa ti povej, Matej, no, iz tvoje izkušnje. Zdaj, ta zagrebška Bekaert Ultra je bila tvoja prva, bom rekel, Bekaert tekma? Ja, prva. V bistvu sem lansko leto sem videl, no, da so tekli v Našicah. Najprej sploh nisem vedel, zakaj se gre, ampak ko sem malo podrobno pogledal in sem videl, da mi je postala zadeva res tako zanimiva in sem nekje shranil v sebi, no, da enkrat bom pa tudi to poskusil. Potem pa sem slučajno našel v bistvu to dotko, mislim, en mesec pred samo tekmo in sem našel grupo od Pohorske trail bande, napisal, kdo je za in nas sem na koncu. Mislim, da se je 10 teklo tam, tako da je bil prava taka. Smo naredili vzdušje tam, je bila prva to. Je bila res tako zanimiva izkušnja, da bomo še ponavljali. Mislim, najboljše pri tem je to, da je hitrost oduzeta, ne. Lazarus pravi, da ne sme biti, da ni tukaj moške pa ženske konkurence, Absolutno, ja. kategorije, da sem absolutna kategorija, ki v bistvu ni hitrost, ne. Vsak v bistvu po ravnini 6,7 km zmore pri 2 uri. Tako da na koncu samo vzdržljivost, pa psiha v bistvu, koliko da zmore na koncu. Zdaj mi boš pa ti povedal z prve roke. Ne? Mi smo veliko že debatirali, neko ne samo na podcastu, tudi drugače. Ne? Ravno o konceptu, ki je mal drugačen, ki ste ga vajeni tudi ultraši. Recimo, ti si vajen kontinuiranega teka oziroma premikanja, tu pa moraš dejansko biti zdaj taktično dovršen. Ali grem hitreje, pa del časa počivam, pa se ohladim, oziroma kaj vmes počenjati, če je to dolgo časa, morda pride počitek prav, po drugi strani pa, če se preveč ohladim, če sem preveč trd, ne morem nadaljevati. Ti mi povej, kakšno taktiko si pa recimo ti zastavil v Zagrebu? Tam je bilo zanimivo, pa prijetno, ker je bil najprej en klanec, ker si pač hodil, potem je bilo nekaj spusta, pa malo ravnine, ne? Da si v bistvu že imel avtomatsko to, da si hodil en del. Jaz mislim, da si moraš res znati tisto, da energijo, čim več energije prihraniš, ne? Torej, da mogoče malo menjavaš, hoja, tek. Glede pauze, pa sem ugotovil v bistvu, da mi je odgovarjalo nekje 15 minut pauze, ker sem se usedel, popil, pojedel. Potem kasneje v noči, po noči, pa sem že ugotovil, da me malo zebe, če predolgo tam sedim. Sem že probal potem malo skrajšati tisto pauzo, pa biti kakšno minuto dlje na progi. Sam mora potem iskati tisto eno kombinacijo pauze, teka, hoje, da se res čim več energije prihrani. Meni sta Bojana pa Matej razlagala, kaj je pač optimalna hitrost, ne, da sta trdila, da tam nekje okrog 51 do 53 minut na krog je optimalno, da imaš potem ravno prav časa, da še počiješ, nekaj poješ, ne pa preveč, ne, da ne bi potem zastavil. In potem sem ravno spremljal letos tudi Našice in sem ugotovil, da se je to tudi zgodilo ultraši, tisti preverjeni dolgoprogaši, ki so vajeni teči dolgo in tudi hitro, so potem kar odpadal, no, z ure v uro so imeli težave. Sicer nisem potem osebno govoril z njimi, kaj jih je zdelalo, ampak bi rekel, da ravno ta, mislim, ta ritem in tako naprej. Se pravi, po tvoje, je kakšen višinski meter
Prej dobrodošel, kot ne. Če bi bila totalno ravninska, recimo Bekjart Ultra, bi imel, bom rekel, tekači več težav se zadrževati, a ne v bistvu. Ja, v bistvu, višinski metri te avtomatsko prisilijo takrat, ko hoji. Medtem ko po ravnem je malo težje, se mi zdi to, da bi hodil, mislim. Ampak mislim, da moreš. No. Jaz sem malo enkrat tak za trening probaval, recimo, da polovico tečeš, polovico hodiš, ali pa 1 kilometer tečeš, 1 kilometer hodiš. Se že pozna, da so noge manj utrujene, kot pa v bistvu, tudi če počasi tečeš, je razlika potem. Zdaj si mi dal idejo, Matej, oziroma si mi razsvetlil, kaj jaz počnem zadnje leto, ne, ko dokaj mizerno treniram, tečem, ne, pa tudi veliko hodim vmes. V bistvu treniram za Bekjart Ultra, sam še vem, ne, in zdaj sem še zamudil prijavo na dvoriščkanju, to si ne bom oprostil, res ne, ampak ja. Potem moram priti pač ne, na drugo izdajo tega rekel, čudovitega dogodka, ki bo najbrž gostil že 100 tekačev in tako naprej. Koliko jih je bilo v Zagrebu? V Zagrebu nas je bilo okrog 38, nekaj takšnega. Od tega 10 Slovencev. In ja, prišli Slovenci, pobrali vse, tako naprej. Zdaj vas bo tukaj 50, tako hitro ste razprodali. Očitno je koncept, ki privlači. Tako hodce kot tekače, trelaše, predvsem. To bo res, res zanimivo. Matej, boš ti tekel? Bom tekel. Sicer pomagam tudi malo pri sami organizaciji. Ampak smo potem skupaj rekli, da lahko tečem. Sem dobil dovoljenje, da lahko. Koliko vas je zdaj v organizaciji, ki se pečate s tem dogodkom? Da, v nekem ožjem timu nas je zdaj pet, sicer pa tako, vsak da kakšno idejo, vsak prispeva tisto, kar obvlada, tisto, kar lahko, iz naše bande. Torej, tako da. Bo en to prvi naš dogodek, ki ga bomo tako Zelo, zelo. organizirali za širšo množico. Kaj je največji izziv, recimo, pri organizaciji neke dirke, ki je krožna? Ne? Na Bledu smo se večkrat pogovarjali, tu pa tudi z Matejem Markovičem, recimo, ki vsako leto organizira teh 48 ur z rutinga teka. Tam je sicer malo manj kot 6 km, ampak ne bom rekel, da je podoben koncept, ker ni, ker ti startaš v nov krog, takoj ko zaključiš prejšnjega. Ampak vendarle, tvoj cilj je, da imaš tisto bazo res dobro pokrito in založeno, vse ostalo morajo pač tekači narediti. Kaj je pri vas, bom rekel, največji izziv? V bistvu smo ugotovili, da nam je to všeč ravno zaradi tega, ker ni neke ful velike organizacije. Ne. V bistvu tudi so hranosti tekači prinesejo sami sabo, gre za eno tako samooskrbno. Mi bomo poskrbeli za topel čaj, za kavo, za napitke. Vse ostalo, kar se tiče prehrane, pa je v samooskrbi. V bistvu morali smo samo najti en primeren štartno-ciljni prostor in v bistvu to tono. Pa morda Tudi kakšen neki. šotor, prosti, kakšen šotor, če budeš, ali kako, ja. Ne, to smo se pa zmenili ravno tam pri nogometnem Aha. klubu, da imamo tudi njihove slačilnice, pa njihove notranje prostore na razpolago v primeru mraza ali dežja. Kako da se noben, zdaj bodo vsi rekli, kako da se noben to že prej ni zmislil, joj, si je mogla priti pohorska trail banda, pa udariti po mizi, pa nekaj narediti. Prav, Matej, res izvrstno. Sem bil v navezi z Andrejem tudi pred časom, ja, so mal debatirali okrog tega. Ja, in zdaj mu tukaj javno pač tudi čestitam še njemu, pa v celi bandi, no, se jih po vas poznam kar nekaj. Nekaj sem že imel tudi v temle podcastu, nekaj pa tudi osebno vas poznam. Super ste, ampak spoštovana publika, čvekava že skoraj pol ure, pa nisem še orisal današnjega gosta, izpisal sem si dva stavka, zgolj samo zato, da boste vedeli, če ste v Trel vodah, itak veste. Ampak Matej Nidorfer je Štajerec, to veste, letnik 88, mlad je še, ja, zato je tako hiter in nabrušen. Je mož in oče, kar petim otrokom, vsi so še dokaj majhni, poleg tega je po poklicu vzgojitelj, se pravi, ma, ve, kaj dela, ima ta čut, pa trel tekač, ja, ultra trel tekač. Še več, tudi udeleženec svetovnega prvenstva v tej disciplini je skavt, pa voditelj e-priprav na zakon, pa član pohorske bande. To ima oblečen. Pohorska banda nima samo majčke, ja, ima tudi kozarčke, pa tako, ga ima Matej tamle, pa ima nogavice. Ja, mislim, čakamo samo še na gate, potem boste pa lahko vse imeli, pa naročili, ampak ne. To ni za vsakega, je tako, Matej, to moraš biti član. Ja, počasi bo tudi za vsakega. No. Pripravljamo tudi internetno stran društva. Zdaj smo
pred kratkim smo postali tudi uradno športno društvo, Pohorska trail banda, tako da se stvari premikajo naprej. Bodo lahko tudi kdo drug naročil kakšno našo Izvrstno. majčko predvsem. Izvrstno. Ma to rabimo nove, rekel, sredine, nove pogone. Vem, da tam lepo pod Pohorjem, kolici Maribora je bilo, pa še vedno je cel kup društv tekaških. Pa nekatera so prišla, pa šla, so zacvetela in morda se umaknila, no zdaj prišla Pohorska trail banda. Koliko vas je, jaz vidim, ko odprem recimo nek Instagram pa Facebook, saj kakšen od trail bandašov nekje ven skoči, pa to zeleno, belo, črno kombinacijo gledam. Res ste, rekel, udarni, veliko vas je, vedno več. Kateri ste glavni? Jaz mislim, da je nekje tam trenutno med 20, 25. Bomo pa zdaj videli, no, kako bo članov, ko bomo dali ven tudi možnost, da se pač včlanijo v društvo. Ampak ne gremo, nismo mi, rekli smo, da se bandit, v bistvu mi ga ne vabimo nobenega, ampak se vsak povabi sam. Bandit ne vpraša, ampak bandit pride. Mislim, da ste, poleg, bo rekel, še ostalih skupin, zdaj, evo, bom rekel, najbolj vroča stvar, ja, med klubi na tekaški trail sceni, definitivno. Pohorska trail banda, še posebej z vašimi, bom rekel, slogani in pač tem, kar govoriš, pa še, bom rekel, vašimi rezultati tudi, Matej, trail tek, katerega si zašel, kdaj, 5, 6, 7 let nazaj? Trail tek sem zašel 2018. V bistvu prej sem tekel cesto, potem pa je malo prišla družina, pa prva služba. V bistvu pa je bil en tak ključen dogodek, da me je zagrablo v križu. In sem v bistvu 2 leti bolj kot ne pauziral, oziroma nisem nič tekel. Vsake toliko sem probal iti kakšen kilometer na cesto, ampak je bilo spet slabše. Potem pa smo ravno živeli na Gorenjskem, v bistvu pod eno pod goro, pod Štefanjo goro, blizu gozda in sem malo parkrat probal iti po gozdu in ugotovil, da pa mi to ustreza, no, da poteko na terenu v gozdu ni nobenih bolečin in sem počasi začel v bistvu z trail tekom. Hkrati pa takrat tudi bil mogoče največji razmah trail teka, nekje tam okrog premalo pred korono, pa potem še po koroni, da šlo eno z drugim skupaj. No. Kako te je pri 30-ih usekalo v križu, to mi pove. Ja, ker mene je tudi takrat, a ne, pa ne vem zakaj. Kaj je vzrok, ali si kaj tazga premaknul? Ali? V bistvu nič, no. Ker ne, en dan samo sem začutil bolečino najprej tukaj nekje v boku, pa zadaj v križu, pa potem po celi levi nogi navzdol. Sem šel k zdravnici, sem rekel, jaz imam išias, kaj bomo naredili. In rekel, ste še toliko mladi, da operacija ne pride v poštev. Tak, dvakrat sem pa res za 2, 3 tedne obležal doma. Pa je zdaj zadeva sanirana, si kaj delal potem na tem, morda rekel, preventivno, kurativno? Saj veš, kak je to, ne? Na začetku še nekaj delaš, ampak ko enkrat stvar malo boljša, pozabimo mi tekači na preventivne vaje, isto pri meni. Vsake toliko, ko začutim, da bi mogoče kaj prijelo, potem spet kak teden, dva neke vaje naredim in to je to. No. No, ampak jaz sem ugotovil, ja, mene je tudi pošlatalo vsake tok časa, ampak sem ugotovil recimo, če grem po klanec, vzamem palice, malo bolj aktiviram telo kot pri cestnem teku, a ne, da morda tudi kaj, a ne, pa zdaj govorim predvsem zase, ne, ker morda tudi narobe uporabljam, rekel, te pripomočke, ampak da aktiviram kor malo bolj, kot bi ga pri cestnem teku in da mi to vendar le, morda ne pri kakšnih strmih spustih, ki jih ne počnem več, ampak usponi pač pomaga, kaj misliš? Jaz mislim, da definitivno v bistvu na nekem klancu na vzgor dela bolj celo telo, kot pa na cesti, tako da tudi roke recimo ne delajo bolj celo telo v bistvu in verjetno pomaga tudi to. No. Tako, evo. Nisva dala zdajle medicinskega nasveta, ampak ja, če vas bo kdaj zamikalo, morda po rekonvalescenci bolečega križa spet teč, probite, imate prvo malo klanec, pa boste videli še kakšna razlika. Ja. Dol pet je pa po ta dolgi cesti, po ta dolgi, ne po ta strbi. Tako, evo, pozdravilo sem dal, disclaimer tudi, cesto si omenil pred snemanjem, sem se menila, da sem v rezultatih, dolga leta nazaj najdu mi ime Matej Nidorfer, ampak res to 100 let nazaj, ne, ko si bil 14 let, si dejansko že tekel.
V bistvu, jaz sem tekel že kot otrok. No. Starša sta bila takrat še tekača in sta tekla takrat, če recimo, kaj so bili ta pomorski pokal, pa tudi že prej, v bistvu, no, po raznih tekih. Bila sta tudi člana, oziroma potem cela družina takrat še tekaške sekcije Radenska. V bistvu, mi že kot otroci hodili zraven pa tekli. Mislim, da mlajša sestra je bila stara 1 leto, ko je prvič tekla. No. Se pravi, ste tekaška družina, oče in mati sta še aktivna? Zadnja leta bolj ne. Nečesa sem se spomnil prej, ko sem pripravljal stvari za snemanje tega podcasta, da smo med korono enkrat izvedli virtualno nočno desetko. Ne? In takrat sem jaz v bistvu prvič prišel v stik s tabo oziroma s tvojo familijo. Takrat ste imeli, bom rekel, celo slavje, cela žurka je bila okrog tiste virtualne desetke. Mal več razložim, vem, da je bila cela družina, ti pa žena, pa nekaj otrok, pa bom rekel, mati, oče, vsega je bilo, vsega. Ja, prišla so tudi Poldi Dolenc pa Lojzka Bratovša zraven. Bravo, točno, bravo, ja. Starša sta praznovala takrat 60 let, pa je bilo to eno tako naše skupno praznovanje. Tam okrog bloka v Borovi vasi, ker sta doma, oziroma ker smo kot družina bili doma, smo tekli okrog desetko, virtualno nočno desetko. Mora. Je bilo Mislim, eno tako praznovanje. vrhunsko je bilo, jaz sem gledal tiste fotke, mislim, no, nekateri so tekli ob morju, nekateri v hribih, nekateri okrog Bleda, vi ste pa z tega naredili pravo slavje, res je bilo čudovito takrat in sem tiste fotke si ogledoval in prebiral in sem rekel, no, te Nidorferji pa so ta prava tekaška familija. No, in zdaj si mi povedal tudi, končno, evo, po 4 letih takrat sem izvedel ozadje vsega tega. Tekaška družina Nidorfer, se pravi, potem si ti tudi skozi šolo bil v kakšnih, rekel, selekcijah, v kakšnih klubih tekaških atletikov treniral. Atletike nisem nikdar treniral, sem pa od prvega razreda pa tam vse do poroke treniral nogometno. Še en tekač, ki ga je dal nogomet. Katere poškodbe si zadobil v tem športu? Nogomet, mislim. Imel sem enkrat operacijo oziroma artroskopijo kolena, ker so mi izčistili hrustanec. To je bilo pa vseeno. Daj, kakšno žogo podriblaš? Ja, me še kdaj zamika, pa kdaj grem. Ravno nekaj dni nazaj me je kolega vabil, če bi prišel v eno veteransko ekipo igrati, pa sem rekel, da ni šans, da ne bom tvegal z nogometom. Ja, zdaj si tako, ke pijanist, ja, ke ne gre več drva cepiti. Ja, to treba paziti. Ja, ti moraš paziti kolena kot eden boljših ultrašev v Sloveniji, trelašev, ni več zhecati se z nogometom. Kako si potem, ok, zašel, rekel, na resne ideje, da boš pa odtekel maraton, greva zdaj dobro desetletje nazaj, ne? Čist organsko je šlo to naprej. Ko si napredoval, ali si, ne vem, te je kaj izzvalo, te je kaj poklicalo? Jaz mislim, da je nekje v glavi cilj vsakega tekača na cesti, ki nekaj časa teče, ne vem, desetke, pa pol maraton. Je neka naravna pot, da pa želijo teči tudi maraton. Enako je bilo pri meni. Čeprav, če se zdaj spomnim takrat za nazaj, ne, jaz sem odtekel prvi maraton leta 2013, ko se je rodil prvi sin. In če se takrat spomnim, mislim, da sem takrat na leto naredil nekje 900 ali 1000 km. Kar je v bistvu zelo malo. Ne? Jaz sem odtekel prvi maraton, pa sem pred tem naredil samo en trening okrog 30 km. Ja, spominjaš me name, ja, mladi, mladi, neugnani, naivni. Kako je šlo na prvem maratonu v Ljubljani, pravzaprav? V Ljubljani prva polovička super, drugi pa sem doživel malo tistega maratonskega zidu, oziroma tega, da ni bilo dovolj kilometrov v nogah. Bil je takrat cilj, da grem pod 3 ure. Ampak je bilo nekaj malega čez 3 ure 5 minut, če se prav spomnim. Zelo hitro si odtekel svoj prvi maraton za 1000 km. Zdaj, kaj bo trovalo temu? Tvoja pač mladost, vsa ta podlaga, ki si jo imel. Jaz mislim, da je tista baza, ki jo naredimo v otroštvu, šteje največ. No. Mi smo živeli v bloku, jaz sem bil v bistvu cele dneve na dvorišču, mi smo igrali fuzbal, košarko, laufali okrog, ni da ni no. V bistvu se mi da to ena baza, ki jo celo življenje nosiš potem s sabo.
Pravi, tudi tvoji sorojenci imajo isto bazo, pa se vsi pečajo še športom ali kako? Imam dve sestri, starejša je bila tako malo zdrava, malo kdaj šla teč, kdaj ne. Kasneje, ne, ko je bila že malo starejša, je bila bolj aktivna. Mlajša sestra pa je bila zelo perspektivna, v bistvu tudi atletinja. Ona je trenirala atletiko, je pa v enem tistem obdobju, no, iz osnovne v srednjo šolo, je pa postalo malo odveč vsak dan trenirati. In se spomnim, da je takrat želela, v bistvu, da bi mogoče tako dvakrat, trikrat na teden šla trenirati, ampak i takrat v klubu niso tega v bistvu dovolili, ne? Ali pač bo še resno trenirala, ali pa ne, kar se mi zdi pač škoda. Zdaj si mi dal spet eno tako vprašanje, v katerem bi lahko razpravljala. Pa vem, da je danes problem, ne vem, aj še par let nazaj je sigurno bil, da danes ne moreš več, če si, ne vem, star 13, 15, 17 let, se v klubu rekreativno ukvarjati z neko disciplino dvakrat na teden, recimo, ali treniraš, to pomeni ponavadi štirikrat, ali pa nič, ne? Kar se meni tudi zdi, recimo, škoda, glede na to, da so tam morda potenciali, ki pa bi se ukvarjali, ampak ne tako intenzivno. Kaj meniš? Ja, v bistvu, tudi če ne gre za potenciale, v bistvu gre za neko življenjsko držo, ne? Da, zakaj bi, vsi ne rabimo vsi trenirati na nekem visokem nivoju, se ne bo vseh tistih 50, ki bi treniralo, razmišljalo o tem, da bodo profesionalni športniki. Če pa jim damo možnost, da dvakrat, trikrat na teden pridejo zraven, se rekreirajo, so v neki zdravi družbi, pa mislim, da smo zelo veliko naredili za njihovo življenjsko pot naprej. Ker če nimajo v ozadju, recimo, staršev, kdo pa bo potem z njimi? To drži, zadnjič sem prebral naslov nekega članka, da otroci v šolah špricajo telovadbo, popoldne hodijo pa na plačljivi fitness. Ne? In se je pač nekaj strokovnjakov spraševalo, zakaj je temu tako, in so prišli do zaključka, da je najbrž zato, ker se v šoli ne morejo stuširati in je danes to zelo pomembno. Ampak najbrž je v zadnji še kakšen drug razlog. Ja, in morda to, kar mi da govoriva, bom rekel, realnost, pa bodo tudi klubi prepoznali, recimo, priložnost, da dajo svoje programe tudi tistim, ki pač niso usmerjeni v nek trajen napredek, ampak samo to v življenjski stil, ki je lahko to samo gibanje. Tvoji otroci, praviš, ja, drugi časi so, Mateja, ne? Ampak tvoji otroci se gibljajo, so aktivni tudi v kakšnih, bom rekel, krožkih ali pa sredinah. So v krožkih na šoli, hčerka na baletu, fanta enkrat na teden v šoli, nogomet. Sicer pa, da bi jih nekaj sila, sem se sam pri sebi odločil, da jih ne bom. Se mi zdi, da jim dam več s tem, da sem jim zgled. Gremo pa radi v hribe, v gore, kakor hitro pridejo do kakšnih klinov, pa zdaj tam živijo. Ženo jih peljeva tudi na kakšno ferato kdaj. Prav. Na Imamo pa kateri ste tudi bili? Ok, če ste prekinuli spet, ampak si ne morem pomagati. Kateri ferati ste recimo bili taki zanimivi? Bili smo na Hvadniku, v Gozdnem Martuljku, pa v moji strani. Še eno stvar sem to povedati. Izvoli. Imamo eno zanimivo tradicijo, ki sva si jo z ženo izmislila, da vsak otrok, preden gre v šolo, tisto zadnjo poletje pred šolo, ga peljeva skupaj na 2000-aka. Tako smo z najstarejšim bili na stolu, naslednjim na vrtači, s hčerko pa sem lani šel sam. Ker smo ravno imeli še naraščaj, sva pa šla na viševnik. Kam boš peljal pa četrtega in petega otroka, pa še ne vemo. To pa še ne vemo. Ali ti izbereš turo oziroma otroku, moče daš za izbiro, kam bi šel? Vsakemu smo dala, mislim, da malo na zbiro, smo se malo pogovarjali, na koncu sva pa midva v bistvu izbrala, kaj bo primerno za koga. Pa je bilo otrokom všeč ta izkušnja? Ja, zelo, no. Vsi so bili navdušeni, da so zdaj na 2000 in so se čutili pomembne. Tudi se spomnim, mislim, da drugi, enkrat, ko je prišel šole, rekel, pa sem šoli povedal, da sem pa bil na vrtači na 2000-aku. Take, ponosno. Lepo, ja, lepo v tej, prav je tako, z gledom praviš, največ narediš.
Ampak tvoj zgled je tudi zdaj, da počneš, bom rekel, stvari, ki so malo bolj, bom rekel, ekstremne, ultraške. Kako pa to potem razložiš? Zdaj, vse otroci morda to razumejo kot stvar, ki očeta preokupira, oziroma očeta napaja, oče s tem nekaj naredi za sebe, to mora narediti. Kako se pogovarjate kaj tudi o tem? Tu pa je tako, zelo tanka je meja med tem, bi rekel, tisto točko, ki je dovolj. Imam srečo, da imam tako dobro ženo, da mi zna kdaj nastaviti ogledalo, pa povedati, tukaj pa je malo preveč, tukaj pa si malo preveč s srcem pri teku, pa malo premalo pri družini, ker se sam težko tega v bistvu človek zaveda, ne? Ker če jaz rečem, aha, saj grem vsak dan samo 1 uro teč, kaj pa je to, a ne? Pa večino teka opravim, ali je to zjutraj pred 6 uro ali pa zvečer po 10. uri, saj to ni nič. Pa mi žena hitro zna reči, da veš kaj, samo ti še malo prej se pripravljaš na to, pa malo potem analiziraš to in tudi to je v bistvu všteto v teka, ne? Se potem v bistvu kdaj. Večkrat bom priznal, da se večkrat tudi skregava glede tega, da je to en povod za kak prepir. Sem pa vesel, da me tudi žena v bistvu pri tem vseeno podpira, je ponosna na to. Otroci pa tak, ne, kdaj rečejo, a spet greš laufat? Ponavadi pa so kar ponosni, no, da grem. Ravno zdaj je bilo na Julian Alpstrej, sem šel in je en odcinal, rekel, a ti, če ne boš zmagal, ne hodi domov. Sem rekel, veš kaj, zdaj pa ne bom. Rad bi prišel še domov, naprej povem, da ne bom zmagal. Lepo. No, se pravi, otroci vendar ne spremljajo tvoje dosežke, grejo tudi s tabo, se vem, da grejo, oziroma cela družina na kakšno tekmo. Gremo, jaz mislim, navajen že iz primarne družine, da je bil zmeraj tek en tak družinski dogodek, ker smo si naredili, pa si tudi v bistvu zdaj naredimo en izlet. Ne vem, ali gremo na Sočo, pa kempiramo tam cel vikend, ali gremo kam na Hrvaško, pa si kaj tam ogledamo. Da je v bistvu zmeraj to, ni samo, da gre ati tja laufat, ampak da ima tudi otroci kaj od tega, no, si kaj pogledamo, a gremo kam na kak bazen se kopati. Da je to en tak izlet oziroma dogodek za nas. Zelo lepo. Ja, pa otroci so tudi v tej, bom rekel, v tem vibu, zraven vidijo te dogodke, vidijo dogajanje in ja, da se tudi kaj nalezejo. Pač, vse na konc koncev je to zdrav način življenja, pač gibanje, tek, trail tek, ultratek, tudi če hočemo. No, sam se ti nisi začel z ultratekom, najprej si šel, kam si šel najprej, na kjer trail si se najprej prijavil za test? Prvi trail je bil leta 2018 v Mariboru, takrat, ko še obstajal, mislim, da je bil Pohorje. Put Pohorje Ultra Trail. Tisto je bil moj prvi trail, mislim, da je bila dolžina 24-25 km. In potem si rekel, zdaj pa kaj pa še obstaja v Sloveniji in si najdu, pa Sočo pa bi pao. Ja, potem, v bistvu, ko sem šel na prvega, mislim, da sem še isto leto šel na Rašica Trail. Ker so takrat smo še živeli na Gorenjskem, je bil še Rašica trej, potem pa avtomatsko naprej, ja. Človek išče, takrat še ni bilo takšne poplave trejla, kot je zdaj, tako da smo šli malo naokrog. Mislim, ja, v Sloveniji je takrat obstajalo, mislim, dva, tri, potem štiri, pet trailov. Ja, vsi, ki ste začenjali, streljali pred 5, 6 leti, ste dal čez Sočo, pa K24, pa Julian Alps, pa Vipavo, pa tako naprej. Pa, da ne pozabim, seveda tudi Idrijo, kaj ne? Te si dal tudi skozi, pa Knap trail, pa to. To si vse, te kljukce si vse naredil. Mislim, da vse, ki si zdaj naštel, na vseh sem že bil. Edini tak zelo znan, ki še pa nisem bil, je pa Podbrdo. In pa še nikdar nisem bil. Tako da je še na seznamu, da rim še tja. Če enkrat otečeš stotko na enem trailu, te še mika, da iti na isti trail na kakšno krajšo razdaljo, ali samo še dlje. To je tudi zanimivo. Otroci večkrat rečejo, a ti, zakaj se ti zmeraj prijaviš na treju, na teku, na najdaljšo razdaljo? Tako pač, če kjer je najdaljša, tja grem. Ne, še v bistvu. Ne moreš, da bi, ne vem, vsak mesec ali pa vsake 3 tedne odtekel 100 km ali pa še 100 mil, recimo. To ne gre, ne? Vendar le ima človek nekje mejo. Tako da je še treba iti na kakšne krajše tudi vmes.
Zdaj mi povej, prej si rekel 1000 km za prvi maraton. Ok, zdaj, če si šel pol, ne vem, na neko 25, na Pohorje, pa potem na Sočo, ja, potem na 50, to je že malo dlje, kot maraton, pa se še zmeraj da spraviti skozi. Potem pa, ko si se začel spogledovati s stotkami, si pa tudi na treningu mogel pač nekaj spremeniti, ali si že prej pač dodajal višince, kilometre in tako naprej. Zelo prav je prišla korona. No? Jaz sem v koroni začel malo bolj resno, oziroma z malo več kilometrine, pa z malo več višincev v tistem obdobju. Ja, ko sem se spogledoval s prvo stotko, se prosim, da sem bil že prijavljen na K24 leta 2021, ampak ko je prišlo poletje, sem rekel, ne, nisem še pripravljen, bom še kako leto prestavil. No? Se mi zdi, da je 100 km že ena taka razdalja, kjer je treba imeti malo spoštovanja, pa vedeti, da je za to treba tudi nekaj kilometrov več narediti, če želiš seveda z neko hitrostjo na koncu vendarle priti, da ni to samo en izlet. Sem se potem isto leto kasneje, 2022, prvič podal na 100 km. Si tekmovalen človek, imaš to žilco v sebi, da te žene, da bi bil boljši, hitrejši, najboljši. Imam, priznam, da imam, v bistvu še iz otroštva, ker se je vsak dan znova tekmovalo na dvorišču, ali pa se je cel teden čakalo, da pride tista sobota oziroma nedelja, ko bomo imeli tekmo. In ko si šel na tekmo, si razmišljal o tem, da zmagaš, ne mogel si biti tekmovalen. Se mi da z leti malo upade ta tekmovalnost, ampak nekje pa še vendarle ostane tista iskrica tekmovalnosti. Se mi da zdaj, no, če bi zdaj rekel, nisem več toliko tekmovalen, kot sem bil, sem pa še ohranil to, no, da me tudi tekmovalnost motivira. Dobro, se zdaj delaš stotke pa 100 milke, tam je vaše. Tam tekmovalno sicer pride do izraza, ja, ampak vse drugo pa bolj preokupira možgane. Deva, zdaj, ker si ti na cesti nekaj vtekel, pa si šel za na trail, po tvoje narediti primerjavo, recimo. Ne? Cesti maraton bi primerjal s katero razdaljo, recimo v trailu, ja? Cestni maraton bi jaz primerjal kar z stotko na trailu, Opa. ker se mi zdi, da v bistvu za en dober maraton je treba, bom rekel, skoraj več trenirati kot pa za stotko na trailu. No. A pa ne vem, za eno če hočeš natrenirati res hitro desetko, je treba res biti discipliniran, je treba res neke strukturirane treninge imeti. Za en trail, za dolgi trail, pa je treba teči. Nabirati, hočeš reči, kilometre, pa višince Tako. zraven in to je to. Ja. Ja, tako Koliko je. kilometrov in višincev si imel v lanski sezoni, recimo? Prav spomnim se, za Silvestrovo smo bili nekje z družino in meni je še manjkalo, mislim, da nekje 30 km, da bi prišel do 4000. In sem rekel, ne, jaz to moram narediti, moram. Ampak na koncu je v bistvu ostalo, da mi je teh 30 ostalo in sem rekel, ne, pa bo za drugo leto. Tako da nekje okrog 4000, letos bo mogoče šlo malo več. To še zmeraj ni neka številka, ki je bila neka ultra številka, ne? Ampak če dodam k temu 8 ur službe vsak dan, pa 5 otrok, še kakšne druge aktivnosti, je pa vendar ena lepa številka na koncu. Je pa treba k temu dodati tudi tam 160, 170 tisoč višinskih metrov, ne? Kar je pa potem malo drugače. Zelo lepo si to povedal. Ne bo šlo v detajle, zdaj le samo zanima me, ko si šel na prvo stotko, ja, malo strah od spoštovanja, da mi opiši potem, kaj se je tam dogajalo. Zdaj, malo izkušenj si imel, ampak kje se je začela dirka? Na polovici šele zares veš, da nekaj delaš. Na prvo stotko sem šel na K24, na Črli na Koroškem. Če se zdaj spomnim za nazaj, sem prehitro začel. Ne? Sem prvo polovico šel prehitro in potem na, v bistvu, v drugi polovici malo plačeval to. Sem pa vedel takrat, da ni druge, kot da pridem do cilja, ker je bilo tako, da sem imel rojstni dan tisti dan. Torej sem prišel 6. avgusta v cilj svoje prve stotke, tam me je čakala žena s torto, pa vsi v cilju so zapeli. Mislim, kakšen prihod, kakšna stotka, mislim, tukaj pa ni bilo. Ja, verjamem, da bi prišel v cilj, tudi če po kolenih bi bilo treba. Ja. Ja. Izvrstno. Izvrstno. Se pravi,
Sem te hotel vprašati, okay, recimo, da se jaz za naslednje leto zdaj spomnim, okay, bom pa šel na Kaš24, kar že obljubljam na podkastu nekaj let. Ja, pa bom vprašal Mateja, kako se zdaj za to pripraviti. Pa bom Matej rekel, najboljše je, da imaš tisti dan rojsten dan, to je najboljša motivacija, ampak tega ne moremo urediti. Povej mi, kaj bi. Recimo, ne, treniram za maraton, sem sposoben preteči maraton na cesti, ne, v 4 urah, če smo že pri tem. Ja, naredim recimo tistih 70 tisoč višincev na leto usputa, ne, ker rad hodim malo v hribe, ne laufam, pač hodim. Kaj bi ti rekel meni, ne, pa naredim recimo, ajde, sem jih naredil 2000 km, kaj bi ti rekel, a za stotko rabim še malo dodat ali kaj posebenega se pripraviti. Meni je pri teh ultrah, ne, če rečemo, da je stotka že ultra, najbolj všeč to, da ne vem, na štartu stoji 100 tekmovalcev, od tega nas je mogoče 10 tistih, ki razmišljamo o mestih, pa o času, ostali pa bolj o tem, da pridejo do cilja. Ne. In da, če greš v bistvu s to mislijo na štart, da jaz moram priti do cilja, časa imam toliko, kot je limit, mislim, da ni potrebno neke pretirane priprave. Fajn je seveda narediti kakšne kilometre malo daljše, nekaj višince, ampak ti živiš tam pod hribi, ti ni problem narediti višince na Storžič. Od Storžič, ob Storžič, mislim, te zameš, tle lahko višince narediš samo, da greš zjutraj na WC, ja, skoraj da ja. Ker se mi da ravno ena taka močna stvar trailov je, da ni treba ves čas teči, ne? Da se vmes veliko hodi, da se na okrepčevalnicah lahko ustaviš, pa si, ne vem, tudi 5-10 minut tam se naješ, poklepetaš, greš potem naprej. Če kak spust odtečeš v klance, tiste strme klance, pa tako ali tako vsi hodimo. No. Pošteno, priznajmo si, ja, vsi hodimo najhitrejši, najpočasnejši. Zato ja, je mogoče trail še bolj, bom rekel, enakopraven šport, ker smo si še bolj podobni na trailu kot pa mogoče na cesti. Najdaljši trening, ki si ga naredil pred prvo stotko, recimo. To pa se ne spomnim, ampak okrog 50 km je bil recimo trening. Sem pa tudi že kako tekmo okrog 50 takrat pred prvo stotko odlaufal. Tako da si Mislim, vedel. Da si približno vedel, kaj bo se mislim, da zgodilo. sem pred stotko prvo šel takrat tam iz Polševka, kjer smo živeli, pa čez Storžič, pa potem čez cele Karavanke oziroma tam hribčke proti Stolu. Pa potem iz Stola dolno. To je bil en tak mogoče najdaljši trening takrat pred prvo stotko. Rekel si, prehitro si začel, je bila še kakšna druga težava, mogoče vmes. Pač le je pomembno, kako se hraniš, jasno, konzumiraš tekočine, kakšen žulo skrbiš, kaj je tebe morda še pestilo. Vedel sem, da bo neka težava bo, ne? Mislim, da je res ena taka povezava med življenjem pa ultra trailom, da težave bodo zmerjale. In potem pač, kako boš jih ti takrat rešil, kakšen skrb, kakšne psihološke bodo v tebi takrat povzročile tiste težave. No? Tako sem bil pripravljen na to, da bo nekaj sigurno prišlo. Tam nekje v drugem delu sem čutil zelo močno podplate. Ko sem prišel v cilj, sem imel prav tako, da bi mi nekdo z nožem porezal vse podplate, v bistvu od vlage pa od mokrote tistih trav proti smrekavcu. Tu se mi zdi, da je ena taka največja težava, ampak moraš mi to enostavno odmisliti, no? In iti naprej. O čem vse Matej Nidorfer premišljuje na svojih stotkah? Ok, ko si tekmovalno nastrojen, takrat razmišljaš pač, ne vem, o naslednji krčevalnici, o tem, ne vem, ki boš majico preoblekel, kaj boš pojedel, oziroma izvoli, beseda je tvoja. Tako, zmeraj na začetku, če se hitro štarta, tako nimaš časa kaj razmišljati. Potem pa sem navajen, da nekje v prvem delu malo spucam take svoje osebne stvari, da je potem glava malo bolj prazna. Tak, včasih mi je najlepše, ko se ujamem v tistem, da res o ničem ne razmišljam, da res lahko samo opazujem okrog in tečem. Drugače pa ja, priznam, sem tekmovalen in razmišljam, aha, koliko je kdo spredaj, koliko je kdo zadaj, kako hitro lahko grem tukaj, grem lahko malo hitreje, kaj bo pomenilo, če grem toliko hitreje. Razmišljam malo o tem, ne, kdaj pride kak naslednji klanec, kdaj vzeti gel, kdaj kaj popiti. Se zamotim v bistvu tudi s tem razmišljanjem vmes. So pa mi res najlepši tisti deli, ko pa je glava čist prazna. Ja, kakšen
Rekel, ne trelaš, mi reče, joj, teče maraton, vidim tablo 33 km, ne da bi se ustrelil v koleno, to je še dolgih 9, ne pa sem rekel, daj predstavljaj si človeka na 100 milki, ne, ki pride na 72 km in če je on zdaj računati, ne, da jih ima še 90, najbrž 90, ker je itak daljše 161, itak da je, ki je 170, potem bi še kaj drugega naredil, ne se samo ustrelil v koleno. Ampak na trailu si rekel, no, v hribih so druge dimenzije, tam je več dogajanja, tam se ukvarjaš s drugimi stvarmi, ne pa s kilometrskimi tablami. Ja, recimo, če eni stotki prideš na 90 km, je tistih 10 km do cilja lahko še zmeraj zelo, zelo dolgih. To lahko še zmeraj pomeni, ne vem, če kak strm hrib mest v 2 uri. Ne? Prav, prav. V bistvu ne moreš takrat razmišljati, da pa saj imam samo še 10 km do cilja, ne? Saj sem že 90% oddelal. Ne? Sem da tam šele na koncu, sem da tisti zadnji kilometer počasi začne malo padati tebi, neka čustva pridejo tudi ven, vsaj pri meni. Ni, ne, tudi, ne vem, odstopi se dogajajo tudi, ne vem, v zadnjih 10 kilometrih, ne, ko bi človek rekel, pa Da ne moreš več. saj še imel samo 5 kilometrov cilja, kako si lahko odstopil, če si naredil 95 kilometrov prej, ne, ampak enostavno, ko te zaustavi, ne gre več, ne. Ja, to je ta dimenzija, ja, ki jo poznate samo tisti, ki ste to že naredili, pa ste izkusili tudi odstope, tudi tebi se je zgodilo, kaj ne da. Odstopil sem prvič v bistvu na maratonu leta 2015, ne, 2014, ko sem tekel drugi maraton v Ljubljani in zadnji na cesti sem v bistvu nekje na 30., 32. km prvič odstopil. Je pa bila situacija takšna, da sem v bistvu že štartal z vročino, prvo polovico oddelal nekje na uri 24, potem pa enostavno sem rekel dovolj. Čakal sem tisti del poti, ker bom imel najbližje do avta in sem enostavno tam zaključil. Na trailu sem pa tudi enkrat odstopil do zdaj, lansko leto v Vipavi, ker pa je bilo tako, da je bilo to aprilu, konca aprila, prva res vroča sobota, oziroma prvi vroč dan v letu, in je bilo kar težavano. Je kar nekaj nas takrat odstopilo in če želiš nekje biti v spredju, si zmeraj nekje na meji, ne, tega odstopa in sem tudi takrat prišel dol v dolino iz Nanosa, pa sem rekel, dovolj je, oziroma spomnil se, da sem tako dvakrat iz okrepčevalnice sem šel dvakrat naprej, nazaj, pa še enkrat naprej, pa še enkrat nazaj, pa sem rekel, ne gre več. Koliko časa si rabil, da si se sprijaznil pač s tem, da tokrat pač ne bo šlo? Zdaj, eno je nekomu, ki odstopi, napisati na Facebooku ali pa mu povedati, se to ni nič, se še bo dirk, se še bo tekem, tudi odstop je del tega. Ko pa si v bistvu sam v tej koži, pa priznam, da je bilo kar težko. Sploh, ko sem potem razmišljal še malo o tem, če bi šel do cilja, tudi če bi večji del hodil, bi na koncu bil tretji, je bilo še toliko hujše. Ampak nekje potem sem hitro spoznal, no, da zakaj se mora vas takrat odstopiti, ker je kmalo po tistem sem tekel na svetovnem prvenstvu in sem v bistvu s čisto eno drugo miselnostjo šel takrat na tisto tekmo na svetovnem prvenstvu v Avstriji. Mislim, da sem začel bolj počasi, da sem ves čas jedel, da sem ves čas pil, ker tudi tam bilo zelo vroče, da tudi tam ne bi prišlo do kakšne dehidracije ali pa pomankanja česa. Tako da sem potem Izvoli. kasneje spoznal, zakaj sem moral takrat odstopiti. Takrat pa je bilo težko. Vse je del plana, vse je del višjega plana, praviš. Svetovno prvenstvo si omenil, to vendarle ne uspe vsakemu prijeti v reprezentanco, posebej v trailu, dolgem trailu, kjer je konkurenca velika. Imeli ste tudi neko izbirno tekmo, če se ne motim, oziroma kakšen je bil postopek, kako ste se uvrstili tja in konec koncev, končno lahko rekel ženi. Ni bilo vse za manj, na svetovno prvenstvo grem. V bistvu je bila izbirna tekma na Savinjskem K6 trailu. V bistvu jaz sem tudi član ATD Savinjčan, je bila to naša domača tekma, ker je bila izbirna tekma in se prav spomnim, ko smo šli proti štartu, smo rekli, danes bo pa težko priti med deseta, ne? Ker je bila res tam, ker močna konkurenca. Tam mislim, da sem bil sedmi, števila je tudi za državno prvenstvo v kratkem trailu, tista tekma. In nisem nič jaz računal o svetovnem prvenstvu nikdar. Me pa potem nekaj dni zatem kontaktiral Žontar
Pa rekao, ej Matej, bi ti laufao na svetovnom prvenstvu? Ja sam prvi malo tako šokiran, se neko viška čaka, to je junija, ja sam moram najprej govoriti ženu, ker mi začetek julija pričakujemo petega otroka, sam moram najprej se to doma dogovoriti, potem pa lahko naprej. In ko je žena dala zeleno luč, sem potem pristal na tem, da v bistvu tečem na dolgem trailu na svetovnem prvenstvu. Kakšna izkušnja je bila to, vendarle si pa tam v neki konkurenci tekačev vsega sveta, to je živahno dinamično, vsi so našpičeni, da joj. Je ena taka močna, zanimiva izkušnja bila, hkrati pa v bistvu malo tak olajšanje, da greš na tekmo, ker veš, da je res edini cilj, da prideš do cilja. Ne? Da se nisem rabo obremenjevati s tem, zdaj pa bom na stopničkah, ali bom med 5, ali bom med 10, ker veš, da enostavno proti enim profesionalcem tega ne moreš. In ima ena taka res zanimiva izkušnja, celotno dogajanje, tudi reprezentanca, bili smo res takšni na kupu, da smo ustvarili eno vzdušje, se mi zato na koncu največ teje. Ne? Bi šel še kdaj, če bi bila priložnost, ja? Bi šel, zakaj pa ne? Leta 26 bo prvenstvo, evropsko prvenstvo, če se ne motim, v Sloveniji na Veliki planini, tako da tam ti si počas obkrož, pa doma povej, da boš manjkal. Ne boš toliko manjkal, ker je zelo blizu, se boš šel z avtom, v bistvu, tisti dan. Ja, mislim, da evropsko prvenstvo ima samo krajšo razdaljo, oziroma neko vmesno razdaljo, vse do zdaj. Na svetovnem pa je bil v bistvu kratki trail, pa dolgi. In potem še dolgi trail. No. Tako da nas je malo več prišlo v poštev. Ja, no, škoda, pa se, če ni dolgega trela, škoda, da Matej hodil doma, ja, tudi za Švicov ne bo, za res. Dejva, še eni stvari bi se s tavo pogovoril, prebiral sem tudi tvoje zapise na družini, pa vem, da si bil scout, pa ženo sta vodila te priprave na zakon, vem, da sta oba dva verna, ja, je vera tudi stvar, ki je prisotna v tvoji družini od malega, si bil tako vzgajan in pač to gojiš naprej? Je, bil sem rojen v verni družini, v bistvu so starša, sta bila, sta še zelo aktivna v cerkvi, tudi si otroci smo bili od nekdaj aktivni, kasneje potem tudi pri skautih, enako žena, tako da v bistvu nama je to ena taka močna stvar, v bistvu vera, nekje na prvem mestu bom rekel, se trudiva to prenaša tudi na otroke, hkrati pa na nek način tudi pričevati v današnji družbi, ki vemo, da je tako, bom rekel, z vrednotami zelo vprašljiva. Ne? Se mi zdi, da lahko kot zakonca dava tudi nekaj tega družbi. Ne? Se strinjam, da je potrebno, ja, tudi o tem govoriti in to zelo na glas. Kako pa mi to povej, se pravimo v družbi, ki je neko sekularna, zelo individualistična na en način, ki na en način še na stvar, pa to malo kasneje odlaga tudi, bom rekel, rojevanje otrok v 30-ta in kasneje, čim dlje. Kako je tvoje sporočilovanje družine sprejeto, recimo, ne? Ti si, kar se tega tiče, bom rekel, in pismen, in zgovoren, pričaš o tem, kako si sprejet, bom rekel, v družbi, širši družbi slovenski? Bom še nekaj prej povedal. Ne? Izvoli. Jaz mislim, da je edino poslanstvo človeka, ki ga ima, torej da nadaljujemo človeške rote. Ne? Zdaj je zelo popularno, aha, moje poslanstvo pa je biti, ne vem, kako uspešen ali zdravnik, ali športnik, ali karkoli drugo, to je moje življenjsko poslanstvo. V bistvu so pa to samo ene vloge, ki jih v življenju igramo. Na koncu koncev je edino poslanstvo pa, da nadaljujemo človeške rote. Ne? Če gremo malo nazaj v zgodovino človeštva, ki niti ni tako dolga, kaj se pa ti si tam v jamah? Ne? Samo iskali so hrano, se razmnoževali, to pa je bilo vse. Ne? A pa ne vem, tek je bil za njih ali lovljenje ali bek. Ne? Danes pa za nas recimo tek, tekmovanje, pa užitek, pa rekreacija. Ne? Zdaj, če se pa vrne malo na to sprejetost v družbi, pa jaz vem, da nekje v mladosti se ima mogoče malo tako krizo ali pa problem o tem govorite, ne, ali pa me je bilo celo kdaj malo sram. Danes pa se mi zdi, da oba ženo se zavedava, kako močno je to potrebno govoriti o nekih vrednotah, kot je, ne vem, družina, zakon. Mislim, da nima več težav s tem. Sprejetost pa, mislim, da če si ti odkrit, če si ti iskren, če znaš
stati za stvarjo, da ni, da nekaj govoriš, delaš pa čist nekaj drugega, da res si lahko tudi sprejeten. Lepo. Lepo povedano, ko sta se seveda spoznala, prvič ugotovila, da sta oba si želita pač in družine in velike družine, je tako, dokaj zgodaj sta imela otroke, ti si prej razlagal, da si ti je že leta davnega 2013 pa se rodil prvi otrok, takrat si bil star za današnje pojme, borih, ne, 25 let, ne? Danes 25-letniki se sprašujejo, kam bodo šli zvečer jesti, pa katero igrico bojo naložili na telefon ali pa kaj bojo objavili na socialnih omrežjih. Daj mi mogoče čisto na kratko še to uriši, ker to je, bom rekel, pomembna odločitev v življenju. Tudi zadnjič sem se že pogovarjal po tem podcastu, tudi nekaj o tej temi, da mogoče to mladost vlečemo, to nezrelo mladost, neodgovorno mladost, vlečemo čisto predolgo, no, in da včasih 20-ta potrošimo za stvari, ki so na koncu koncev, rekel, zelo prostočasne, ne pa mogoče tiste, ki so jih naši starši pa naši stari starši bolj upoštevali. Jaz mislim, da je prva odločitev, je odločitev za zakon, ne? Pa bodi si, če se mi da poročiva crkveno ali pa samo civilno, ne? Da to je ena taka močna odločitev, ker jaz sprejmem eno odgovornost, ker sprejmem to zavezo, da bom drugemu zvest, da bom z drugim res ostal, ne? Zdaj, če že tega ne znam sprejeti, če že tega ne sprejmem, pa mislim, če ne bo šlo, bomo pa pač malo zamenjali, ne? Partnerja. Da že tukaj sem mogoče zgrešil v tistem kasnejšem, ko je pa družina. Ne? Torej, mi da smo se poročili, jaz sem bil star 22, žena še leto manj. Sva se res poročila z namenom, da bova ustvarjala, začela najino pot, najino življenje. In sva si takrat tudi rekla, ne želiva še takoj otrok. In je potem zelo naravno prišlo v bistvu do tega, da sva res preko tega, da sva bila najprej mož in žena, pa v bistvu si zaželela tudi otrok. Sva pa zmeraj govorila, pa si predstavljala večjo družino, ne? Torej, vsaj tam 3+, je pa naneslo, da jih je zaenkrat 5. Pri pet otrok od 1 do 11, a ne, v bistvu, če sem prav izračunal, to je, življenje je pestro pri tebi doma, to bom rekel, najmanj, a ne, se pravi, moraš biti zelo organiziran človek, da vse, kar moraš in si želiš v dnevu, postoriš. Ja, mislim, da je organizacija ključna, ne? In jaz sicer nisem najbolj organiziran človek, se mi zdi, me je pa v bistvu družina oziroma otroci prisilijo v to, da pa se je mogoče postavil, ne? In včasih rečem, da je mogoče lažje teči, v bistvu zdaj, ko imam otroke, kot pa prej, ne? Ker zdaj pa vem, če hočem jaz tisto svojo 1 uro, uro pa pol teka na dan izvesti, pomeni to, aha, ok, zjutraj moram mogoče malo prej vstati, da grem, aha, čez dan je bo časa, večer, ok, kakšen večer se da, tudi večer ita, ne, grem večer, tako da je treba kar nekaj organizacije. Ko sva se, midva, mislim, da lansko leto, ja, ujela tam na Knaptrailu, pa kasneje sem prevzel za tebe še tisto medaljo, pa si, takrat sem bila še soseda, skoraj da soseda, v sosednji vasi si živel, pa si prišel do mene, pa se malo pogovarjala, si bil vzgojitelj v Ljubljani in si rekel, včasih pa namesto, da bi se pelel v Ljubljano, pa odtečem tiste kilometre do tja. Zanimivo, mislim, vzgojitelj si, tudi to je tvoje poslanstvo, tvoj, bom rekel, namen, tudi tu si se našel, to gre najbrž tudi skupaj, bom rekel, tako z, bom rekel, družinskim življenjem, kaj pa s tekom, ko si pritekel v službo, kako so te pa tam potem debelo pogledali tisti otročki? Pa nisem, no. Mislim, da so bili kar navajeni. Ravno danes, ko sem šel teč tam na štenge, pa okrog po Kalvari, se iz osnovne šole je bil en razred na sprehodu, oziroma imeli so šport, telovadbo, pa so šli okrog, tudi moja hčerka je bila zraven in sem potem mimo njih tekel in so vsi tako navdušeno gledali, pa ploskali, o, to je Matej, naš vzgojitelj, ker nekaterim sem bil še lani vzgojitelj, to pa je od Mirja mati, pa Mirja, o, ati, tukaj laufaš, koliko krat si šel? Tako, no, je zanimivo. Rad bi še to povedal, ko sem bil na svetovnem prvenstvu, Izvoli. so pa vzgojiteljice res tako pripravljali, da so otroci gledali, ker je bil tudi prenos v živo takrat
in so jim pripravljali zunaj, da so tako na igrišču delali kroge. Ne? In so potem rekli za enega fanta, on je tako dolgo tam tekel, da smo mislili, da bomo mogli rešilca klicati, ne? Stok se ni hotel ustaviti. To se mi zdi tudi otrokom lahko to en zgled. Ne? Ali pa večkrat rečejo otroci, če pridem z rolerji v šolo, v vrtec, reče, o, Matej pa je prišel z rolerji, pa Matej pa je pritekel vrtec. Se mi zdi tudi to eno tako pozitivno sporočilo otrokom, hkrati pa tudi staršem, ki otroka pripelje v vrtec. Ne samo, da si, bom rekel, zelo v manjšini v poklicu, ki ga upravljaš, ja, jaz poznam, mislim, da samo še na Kranju dva vzgojitelja, pa eden je nehal to upravljati, je šel v drug poklic. Ti si se v tem očitno znašel, tle, to te je povleklo, ta. Ja, nekam rekel splet življenjskega poti je nanesel na to, da sva oba ženo prišla potem v stik z Montessori pedagogiko, tako da sva oba kasneje tudi študirala Montessori pedagogiko in se oba v bistvu znašla v vrtcu. Me hkrati to napolnjuje, je kdaj naporno, priznam zlasti takrat mogoče, ko so otroci doma, neke iste starosti, ne? In potem v bistvu isto stvar, ki jo delaš 8 ur v službi, prideš domov in je v bistvu stvar identična. Ne? Zdaj mogoče, ko so trije že v šoli, je vseeno neka dinamika doma malo drugačna kot v vrtcu. Se pa hkrati zavedam, da je pa ta lik moškega v vzgoji in izobraževanju zelo pomemben, da manjka, da ga ni. In mogoče tudi na nek tak način sprejemam to eno vlogo. Ne? Da mu rekel, da otroci v vrtcu dnevno me kličejo atija, potem reče, a ne, Matej. Ne? Recimo vzgojiteljice nikdar ne pokličejo mama. Ne? Zato Zanimivo. se mi zdi ena taka stvar, ki pove, da moški lik manjka. Ne? Vemo, da tudi večkrat manjka moški lik v družini zaradi tega ali onega razloga, pa potem seveda tudi v sami vzgoji in izobraževanju. Morda veš, koliko je vas je moških vzgojiteljev v Sloveniji v vrtcih? To pa ne vem. Sem pa v bistvu v prejšnjem vrtcu v Ljubljani, ker sem delal, sva bila potem že dva. No, morda bo še kakšen, ja, bo zdaj videl, da je dobrodošel, da v bistvu lepo dopolnjuje te ženske kolektive. V kolektivu se očitno dobro znajdeš, glede na to, da so te vzgojiteljice spremljale tudi na najdaljših dirkah. Se znajdem, no, je tak. V bistvu večkrat poudarijo, da je tudi v bistvu v samem kolektivu potreben moški lik, da malo kakšno stvar zgradi, pa reče tak pa tak, da se ne rabimo na kakšnem sestanku pogovarjati pa ure o eni stvari, ampak rečemo tako pa tako in je Prav, potem. prav, prav, tako, evo, to si super, si to povedal. Jaz se spomnim tega kolega, ki je bil vzgojitelj v Kranjskem vrtcu, ker sem tudi same otroke, ki je malo nadomeščal občasno, je rekel, njega so imeli otroci zelo radi. Zakaj so ga imeli radi? Ne? Ker je bil, bom rekel, neposreden, ampak pošten. Ne? Tam, ko je nekaj rekel, je tako bilo in so vsi tako delali, medtem ko so kakšne vzgojiteljice bile malo preveč mehkega srca, pa so jih otroci začeli vrteti malo kot prsta. In potem sem se z eno vzgojiteljico tam pogovarjal, pa sem dejal, enkrat stopim noter, bili so 2 letniki, za mizo so sedeli kot v vojski, 14 jih je bilo, se mi zdi, pa sem rekel potem tej vzgojiteljici, ki je imela otroke tudi doma svoje, sem rekel, prvo z doma. Pa ni teh vzgojnih izzivov, kot pri nas, ki leti hrana po luftu, po otroci so vse povsod, ker veste, kako se to dela. Pa ona rekla, ne, doma je pa tako, kot povsod drugje. In sem rekel, bom še tebe vprašal, ne, glede na to, da znaš ukrotiti, bom rekel, tisto hordo podivjanih, ne, mladostnik, mladih otročkov, da jedo, da se igrajo, da se ne tepejo, da poslušajo, ubogajo. Kako pa doma potem se da to prenesti? Mislim, da ti povem samo en slovenski rek, pa ti povem vse, ne? Da je Kovačeva kobila zmeraj bosa. To sem tudi slišal. Ja. Se pravi, boš rekel, doma imaš iste težave, kot vsi mi, kljub temu, da si strokovno podkovan. Ja, tako je. Mislim, da je doma drugače, kot pa je nekje v vrtcu ali v šoli. Doma je le doma, tam bodo vsi malo več preizkušali, tam se bodo vsi malo več upali, tam bodo vsi malo drugačni, kot pa so kje drugje. Ne? Ampak jaz zmeraj pravim, da če se doma kregamo, če se moramo doma dnevno kregati, zaradi tega, da boste pa vi nekje, ne vem, v šoli ali pa v družbi
funkcionirali zdravo, pa svojo glavo razmišljali, potem je tudi to vredno. No. Točno to, evo, sem zadnjič razmišljal, da doma opravljamo neko delo, počasih si misliš, da ni nobenega rezultata. Ampak bo nekoč, čez 10 let pa boš pogledal tega otroka, ki bo v neki družbi, bom rekel, odgovoren posameznik, pošten in z nekim širokim pogledom na življenje in boš rekel, stej, na konc koncov je tistih 10 tisočkrat, kot sem mu rekel, da ne tiste štumfe nekam da košaro, pa ne pospravi posodo, pa da ne, a ne si umije zobe pa tako naprej, vendarle šlo v neko banko in zdaj se obresti. Tako da, tukaj imamo res tudi povezava recimo s tekoma. Ne? Recimo mi otroka zdaj vzgajamo za enkrat kasneje. Ne? Ne vemo, kakšen bo ta rezultat. Ne? Mislim, mi bi želeli, aha, če mu danes nekaj povemo, da bo jutri si to zapomnil, da bo jutri to upošteval, ampak ne gre tako. Ne? Isto je mogoče pred nem ultra teku. Ne? Mi smo nekje v otroštvu nekaj kilometre nabirali, mi smo se tam podili za žogo, kolesarili, mi danes nekaj tečemo. In na koncu nas to pripelje do ene, recimo, ultra preizkušnje. Ja, bravo, lepo, lepo sporenco si potegnil. Ja, vzgoja, ultratek. Če dodava še vero Boga v to kombinacijo, moliš, daj med tekom in intervju se dejal, da včasih tudi pomoliš, se pogovoriš z Bogom, celo za koga drugega, ne samo za sebe. Molim, veliko krat molim med tekom, sploh če kakšen prijatelj, pa kak, da sem kje slišal, da kdo kakšni stiski ali zdravstveni, finančni ali karkoli drugega, si vzamem čas vmes, da tudi res zmolim za njega ali pa vsaj da darujem tisti tek, tisti napor v ta namen. Ker včasih je mogoče to tisto največ, kar lahko naredimo za nekoga, ki je v stiski. Da mu na ta način pošiljaš, pač, ja, dobre misli, dobro energijo, molitev praviš, ja, ultratek je raziskovanje telesa, praviš, in duha, ne, način. Si kdaj bil v krizi na teku, pa si se zatekl k molitvi za to, da bi ti bilo laže? Da, na sami tekmi je malo drugače kot na treningu. No. Če grem teč tak za sebe, se lažje mogoče povežem v eni molitvi z Bogom. Tekma je vseeno tekma, je neka druga situacija. Ja, ko pa pride kakšna kriza na tekmi, pa tudi mogoče pomislim na to v bistvu, da mi je Bog dal ta dar, da lahko tečem, v bistvu en talent, ne, ki ga mogoče ni dal vsem in daj, stisni še malo, se bo vsaka kriza mine. Mislim na tak način takrat klepetu z Bogom, tudi grem čez to krizo. Zanimivo, ja. Zanimivo, se pravi, v nedeljah se je pri nas doma reklo, pa še marsikje, da se pač je gospodov dan, takrat se pač ne dela, recimo ne kmetuje, se ne dela na njivi, opravi se pač nujno v hlevu, če je tako, tečeš pa v nedeljah, a ne? Gospodov dan ne prepoveduje, da bi se fizično aktiviral. Tega ne prepovedujem, ampak poskušam, no, da res ne grem ob nedeljah, da ni teka, grem pa, da res tudi nedeljo teč spoh. Če je bilo premalo kilometrov v ostalih 6 dneh, grem tudi da je v nedeljo. Recimo ravno, mislim, da 2 tedna nazaj smo šli z otroki, trije, ki niso šli spat. V nedeljo so šli z mano na kolesu, oni kolesarili, jaz sem tekel zraven. Smislim na tak način izkoristiti tisti en skupen čas. Ja, grem da v nedeljo tudi, no. Se pa probam držati tega, da ne. Ampak tudi tekme so na nedeljo, ne, tiste pač, ja, greš, če je v nedeljo tekma, ne, če ni v soboto ali kako. Ja, grem, no, v bistvu. Nisem zdaj res tak, da bi rekel, da pa nič v nedeljo ne bi delal. Bolj tudi to zrate, ne, pripadnosti družinja, no, da je res nedelja naš nek družinski dan, da nima takrat vsak nekih svojih aktivnosti, da smo lahko vsaj v nedeljo res drug z drugim. Če pa res pride tekma kaka na nedeljo, pa gremo. No. Jaz sem se spomnil, da me je zadnjič Igor Gošte vprašal, mene vprašal, kateri je moj najljubši praznik, kateri je tvoj najljubši praznik, Matej? Velika noč, tisto eno. Veliko noč na 3 dnev je, se mi zato en tak vrhunec, v bistvu nekaj osebne vere, no, da človek, da rečem, da sem veren, to pomeni, da res verujem v to, da je Jezus zame šel na križ, pa zame vstavljen. To se mi da res, če tega ni,
je neka praznina v veri. V Se postiš, ko je strogi post ali tudi med postnim časom? bistvu imamo doma navado, da ob petkih, čez celo leto v bistvu ob petkih ne jemo mesa, ko seveda na tiste stroge postne dneve sploh ne, oziroma takrat poskušava z ženo, da se recimo samo na vodi in kruhu. Poskušava pa vedno bolj to približati tudi otrokom, no, da je v bistvu lahko post nekaj koristnega, tako za tebe, za tvoje telo, hkrati pa v bistvu lahko s tem, kot sem že prej rekel, ne, pri molitvi, v bistvu tudi s postom, post daruješ za nekoga drugega. V družbi preobilja, ja, ko vse teče čez rob, bom rekel, vse povsod, je to, da se kdaj odrečeš. Zavestno čemu se mi zdi to, kot si rekel, zelo, zelo lahko globoka pa koristna izkušnja. Tako, zelo lepo. Pa bomo še malo razmislili o tem, spoštovani in spoštovane, uro pa pol se pogovarjava z Matejem pred tem podcastom sem na hitro pogledal, kje je on vse nastopal, ja, na UTMB-ju vse vejo, pa na ITRA, pa tako naprej. In v oči mi je padla ena zastavica, ki ni slovenska, mislim, da je romunska, da se rekel, kako pa je Matej v letu sred poletja leta 2022 zašel na nek Sky Race v Romunijo. Veš, kako je, ne? Mi imamo doma navado, da nekje tam za prvomajske potujemo, ne? Gremo za vsaj en teden, 10 dni nekam potovati. Čeprav mislim, da tam v Romuniji je bilo junija, ko smo šli potovati. In je potem zmeraj tako, ne, da je volk sit in koza cela. Gremo potovati, ker žena obožuje potovanja. Jaz pa si pač, kamor gremo, poiščem še kakšno Tekaško tekaško zadevščino, ja, tako. smo bili recimo tudi v Romuniji na tak način, pa letos na Balkanu, v Srbiji sem bil na pri Novem Sadu na Fruškogorskem maratonu, pa smo šli potem naprej potovati tako smo v bistvu tudi zašli v Romunijo, ker smo si želeli iti v Romunijo, je bila ena želja, potem pa sem jaz hitro poiskal, kdaj je kakšna tekma, kje tam, in smo v bistvu uskladili vse skupaj, da smo. Poznam ljudi, ki so tekli v Švici, Italiji, pa Franciji, pa Hrvaški, pa Mačarskem, pa v Grčiji, pa v Ameriki, pa ni, da ni na Norveškem in na Pirinejih, ampak ne vem, če poznam koga, ki je tekel trail v Romuniji, kakšna je bila izkušnja romunskega traila. Mislim, zelo zanimivo, ker skoraj nihče ne govori angliško. Tudi tistimi tekmovalci, ki smo bili malo spredaj, so me nekaj spraševali v romunščini. Tako nisem vedel, kaj jim naj govorim. Sem rekel, da lahko angliško govorimo, a ne, to pa ne. Tako da v bistvu si tam bolj kot ne tak sam na progi. Je pa bilo v bistvu tisti, kar šlo za en taki sky trail, ne? Tam v Karpatih je bil v bistvu kar zahteven, predvsem spusti so bili zelo, zelo strmi. Šli smo, mislim, tudi nekje nad 2000, tam smo se spravo smo malo spusti izdelali. Se spomnim, da smo šli kar tako po eni zastavici, so bile malo po enem pašniku postavljene, kar navzdol, kjer je šlo, so pa hodili tam kar tako malo divji psi, oziroma tam je bila kakšna čreda ovc in potem ti psi in so me enkrat kar malo napadli, že skoraj, sem se že ustrašil. Tako, zanimiva izkušnja tujine, no. Karpati, če bi jih primerjal z Julici ali pa Karavankami, je kakšna bistvena razlika? Zdeli so se mi tako res lepi za neke pohodniške poti, zelo lepi. To mislim, da je bil po moje eden edinih trailov, da sem se tam na vrhu ustavil, pa jaz naredil selfie, ne? Drugače sploh ne fotografiram mest. Tako, so pa bili kar zahtevni spusti, potem čez ene take kavlke, kamnite plošče. Tak, no. Takrat še mogoče niti nisem bil toliko navajen nekih težkih spustov, in je bil to kar en izzivno. Naslednje prvomajsko potovanje že dalo koledarček, morda, ali pa destinacijo določili. Mislim, da smo se ravno pred kratkim pogovarjali z ženo, da zakaj pa ne bi šli enkrat v Avstrijo, ne, ki je naša soseda. Tam pa mislim, da je vsak vikend kakšen trej, da ne bo težav. V bistvu jih boš imel, ja, vsak dan enega lahko, če boš hotel, to pa res, ja, bravo. To pa res, ja, bo pa še avstrijska zastavica. Tam, v tvoji statistiki, kakšne. Avstrijska že, Avstrijska je svetovnega prvenstva. Se globoko opravičujem, se globoko, kako sem to lahko spregledal. Ja, videl sem samo Madžarsko, pa Romunsko, pa Slovensko, ker na ITRA ne štejejo svetovnega prvenstva tisto svojo statistiko, oziroma na UTMB lestvici.
Prav, avstrijske že, pa nič ne de, bo pa še ena. Pa še, bo bojna taka, ki na katerem še ni bilo nobenega Slovenca. Verjamem, da boš zvohal nekaj. Koliko tekaških copat na leto uničiš, Matej? Zato je odvisno, koga vprašaš, ali mene ali ženo. Zato sem nalaž vprašal, ker vedel sem, da tudi žena ima tukaj kaj zraven. Ja, izvoli. Mislim pa, da tam je nekje okrog 5-6 na leto. No. Prisegaš na kakšno znamko, na kakšen model? Ne, v bistvu imam to srečo, da mi v bistvu odgovarja vsak copat. Če bi pogledal mojo omaro, je tam La Sportiva, je tam On, je tam Salomon, je tam Hoka, tako da v bistvu vseeno ne prisega na nobeno znamko. Glej, na koncu so to tudi finančni stroški, ne? Tako da, ko je kaj v akciji, ko je kakšen popust, ki je takrat tisto vzamem. Sem pa letos recimo na teh tekih dobil za nagrado že 3 pare copat, kar pa na koncu nekaj je, ne? Da lahko vse malo opravičim pri ženi. Da vsaj pritečeš tisto, o čemer potem tečeš, če so že pri tem. Ja, tekaškico pa bravo. Ja, torej izbiraš zdaj dirke po nagradnem skladu, ki vsebuje tekaškico pa te očitno. Ne, ne, to pa ne. Hecam se, seveda se hecam. A pivo ali voda v cilju? To je bilo seveda tudi retorično vprašanje. Ja, ni ga čez dober pir, ko nekaj narediš, ampak med tekom pač pa ne konzumiraš tega. Kaj med tekom najraje piješ, pa ješ, kaj je tisto, kar te žene naprej? Kar se tiče pijače, je to voda, pa izotonik, pa Coca-Cola na okrepčevalnici. Sem pa letos v bistvu v Fruške gori, ker na okrepčevalnicah niso imeli pomaranč, so pa imeli limone in sem pač tvegal malo in sem poskusil limono in sem res ugotovil, kako mi paše limona. Ne? In sem Prav. potem naredil tako, da sem v vodo ali pa izotonik en krhelj limone vržem noter, malo stisnem in v bistvu na vso tisto sladkobo od čokoladi, cengela in vsega mi potem prav paše nekaj malo bolj kislega. Kar se pa tiče prehrane, pa ja, tako kot mislim, da vsi geli, kakšni bombončki na teh dolgih nastotkah, pa nekje potem v drugem delu, ko so geli že malo odveč, oziroma je že težko prebavljam, pa pride v poštev potem kakšni Haribo bomboni ali pa kakšno koš čokolade dam kje za zobe zadaj, pa se počasi topi. Tudi kakšna palačinka pa še vmes tam pod Uršljo goro so zmeraj palačinke. Ko smo že na začetku govorili o backyardu, ne? Tam pa je v bistvu, to je pa Izvoli. prava stvar, ne? Tam pa lahko ješ, samo da ješ, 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 ne? Ko prideš okrog, čim več poješ, tudi kakšno pivo, kdaj mi spijemo in potem v bistvu ni noben problema, ne? In naprej. Koliko reklame so danes naredila za Backyard Ultra, jaz ti rečem, Mateja, ne, da je to začetek nekaj česa velikega, da se bo tole, bo to naslednja velika stvar. Naslednja velika stvar v teku bodo backyardi bodo trelj. Ne bom rekel, da pada trail, še zmeraj raste, ampak trail se je enkrat ustavil, potem bodo pa backyardi. Zakaj? Če na trailu za 100 km imaš limit 24 ur, pa laziš po hribih, ješ, piješ, se družiš. Ja, na backyardu lahko spiješ pivo, a ne, tam si, pa lahko nehaš, ja, ko ni benga več, ja, ni treba iti do konca. Tako da, norišnica, norišnica, Matej, imaš kakšne, bom rekel, bucket liste zdaj, ko si tak tekač, rekel, visoke kvalitete, reprezentanci, bil tudi zmagovalec in tako naprej, bi šel na UTMB, Lavaredo, pač na vse te tiste pomembne dirke, ki jih pač nek ultraš želi narediti. Ja, letos sem bil prvič, v bistvu sploh na tekmi pod okriljem UTMB, pri nas v Kranjski Gori, na Julian Alps Trailu. Tako da sem dobil 2 kamenčka in bosta šla letos v žreb za drugo leto za UTMB. Sicer pa imam mogoče bolj kot neke tekme, imam na bucket listi več nekih osebnih izzivov, ne? Recimo Everesting je še en tak izziv, ki bi ga rad opravil. Upam, da če se vse poklopi, da bo to že letos, potem ne vem, pot od doma do Triglava po SPP-ju, najprej do Triglava, potem pa bo sledilo tudi kakšno leto za celoten SPP, tudi kakšna Jakobova pot, Camino skupaj z ženo. Mislim, da imam bolj te cilje, no, neke osebne izzive. Kar se pa tiče samih tekem, pa
je v bistvu zelo veliko povezano z financami, ne, pač, kar vsega si ne morem privoščiti in se mi zdi tudi prav tako. Je pa UTMB, no, pa vseeno je tak, ne, še cilj. Sveti gral vseh ultrašev. Zdaj, praviš, naslednje leto moraš opraviti pa vse tiste slovenske, ki jih še nisi z Baško gra povreta, ne? Pa vse nove, ki pridejo, pa UTMB, ma se pol bo, pa dopust, pol bo pa že počas, pol bo pa že počas sezona polna. Poškodb nimaš, zdrav si, v formi si, je tako. Zdrav sem trenutno, ni nobenih poškodb. Forma pa je taka, ne? Se mi zdi, da nam rekreativcem, oziroma ne vem, kako bi nas imenoval, profesionalni rekreativci ali kakorkoli, v bistvu držati neko formo, ki bi se želel čez celo leto, je kar težko. Tako da forma malo gre navzgor, malo navzdol, včasih si bolj v formi za vzpone, včasih za ravnino, ampak se ne bremenjujem preveč s tem. 31.12. letos sigurno ne boš imel 3.970 km, imam občutek, ja, da boš prej poskrbel, da bo šlo čez 4.000. Ja. Koliko jih imaš zdaj letos? Mislim, da nekaj čez 3000, tam okrog 3200. Tako da, če se na backyardu gremo malo igrati, pa resno tekmovati, bomo videli, kako bo že tam nekaj kilometrov zraven. Tako da, bo čez 4000 bo. Lahko to. Backyard, joj, ja, začela sem z backyardom, končujeva z backyardom. Vmes mi samo še povej, preden boš izpil vso tekočino iz svojega trail banda, kozarčka. Kje boš pa delal Everesting? To imaš sigurno že malo ogledano. Ja, pač naš domači hrib je Pohorje, tako da nekje na Pohorje moram še pa razmisliti, ali bo to do vrha, ali samo nekje do polovice, do tri četrt. Pohorje je Boš, še, edino, ki pride. boš tudi tam še koga povabil zraven, da bo to čisto tvoj zasebni projekt? Pa ne vem, ne želim delati iz tega nekega dogodka, neke velike stvari. Verjetno bodo prijatelji iz bande prišli vsaj kakšen vzpon zraven. Bom jim povedal, če bom delal. Ne bom pa tega nekaj javno objavljal. Matej Nidorfer, dame in gospodje, človek, vidite, je, nisem. Poln bo neko izjemnih izkušenj, izjemnih zgodb, pa še toliko stvari, ja, bi te vprašal, Matej, ampak bova to prehranila za drugič. Jaz ti želim, bom rekel, izvrsten, ja, izvrstno stražunsko dvoriščkanje, jasno, ne, ti si tam doma, poznaš progo, imaš taktiko, tako da verjamem, da bo imela konkurenca veliko dela, ja, da te bodo gledali. Jaz bom tudi to proval vsaj nadaljavo spremljati. Tako da srečno, Matej, pa hvala ti za tvoj čas, ki ga vem, težko vzameš v svojem nabitem urniku, ampak sem počaščen, da si bil moj gost in sem res užival v najinem pogovoru. Marko, tudi tebi hvala, tudi jaz sem počaščen, da sem lahko bil tvoj gost ob vseh imenih, ki si jih že imel in še jih boš imel. Deva reči tako, da ne, začetka sem se še malo učil, zdaj pa zbiram res končno, evo, tudi vso kvaliteto, ki jo Slovenija premore, pa ne da jo prej ne bi, ampak sem res vesel, da vas odličnih tekačev kar ne zmanjka in upam, da vas še dolg časa ne bo. Verjamem, da ne, tako da srečno, Matej, na Stražunu, pozdravi mi bando in hvala, z Bogom. Hvala tudi tebi, Marko. Z Bogom.